Velenju bodo zgradili več kot 8 km kolesarskih stez. V celjskem Topfitu pester nabor počitniških aktivnosti. V Celju diši po prvem nogometnem naslovu državnih prvakov. Rokometaši Celja pivovarne Laško pred odhodom na priprave v Divino opravljajo zdravniške preglede. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V mestni občini Velenje so februarja letos začeli z izvedbo projekta Mestno kolesarsko omrežje Zahod. V okviru projekta bodo zgradili 8171 metrov kolesarskih poti, 4 pokrita kolesarska parkirišča ter večje zunanje parkirišče za skoraj 200 koles. Naložba je vredna 1,8 milijona evrov. Od tega so večji del sredstev pridobili iz evropskih skladov za regionalni razvoj. Vsa dela zaenkrat potekajo v skladu s terminskim planom. Dela so že končana na povezavi Velenka-Velenjsko jezero, od Starega Velenja po Partizanski cesti do Hoferja, po cesti na jezero mimo avtokampa in na Jenkovi cesti. Na vseh omenjenih odsekih so končali z gradbenimi deli, v prihodnjih dneh pa bo potrebno urediti še horizontalno in vertikalno prometno signalizacijo in opremo. Trenutna dela najbolj intenzivno potekajo na odseku mimo Hoferja ter na mostu iz jezera na poti proti Šoštanju. V Centru za zdravje in rekreacijo Topfit so tudi letos pripravili športne počitnice za otroke stare od 5 do 12 let. Letos so poleg športnih v sodelovanju s plesno šolo TBA ponudili tudi plesne aktivnosti. Z našo kamero smo jih obiskali med kuharsko delavnico. Počitniško dogajanje v Topfitu je živahno, kot se za počitnice spodobi. V vsakem primeru imajo otroci vsak dan eno športno delavnico, to je 2-urna delavnica z profesionalnimi trenerji. Uspeli smo se dogovoriti skoraj vsemi celjskimi klubi in se jim lepo zahvaljujem za to, da so pripravljeni promovirati šport, nam pomagati na naših poletnih počitnicah in pa vsak dan imajo eno delavnico, kjer ustvarjajo. Se pravi, to so ustvarjalne delavnice, potem imamo kuharske delavnice, ki se imenujejo Masterchef, potem imamo, otroci spoznavajo šport invalidov, tako so bili ta teden na obisku pri slepih in slabovidnih, kjer so igrali pikazo, potem so poskušali razne njihove igre, ki jih imajo, ki so drugačne kot naše družabne igre, orientirali so se z pokrivali na očeh, tako da so dobili občutek, kaj to pomeni, spoznali so psa vodnika. Potem imamo enkrat tedensko delavnico, ki jo imenujemo Naši junaki. Takrat grejo na obisk v vojašnico in se tudi jim lepo zahvaljujem, ker so zelo prijazni in nas sprejmejo vedno odprtih rok, na to gasilcem, profesionalni enoti celjski, reševalci v celjski bolnišnici na urgenci, policija in pa policijski psi. Vsi ti nas prijazno sprejmejo in našim otrokom zelo veliko ponudijo in dajo in potolažijo njihovo radovednost. Udeležence tokratne skupine smo zmotili ravno pri kulinaričnem ustvarjanju. To je prva triada osnovne šole, se pravi od 5. do 12. leta nekje, se pravi tudi 4. razred je še zraven, teh je sicer bolj malo, večinoma je pa od 7 do 10 let nekje, 11 let starost. In kaj se je otrokom najbolj vtisnilo v spomin? Ko smo bili prvojaki, bili smo v različnih avtomobilih vojakov in bili smo na motori in spoznavali smo veliko stvari, ki še nismo vedeli. Tudi smo pa uživljali in tekli po eni progi za vojašnico. Malo smo tudi plavali, pa tudi smo kaj po topoganih smo tudi šli. Pa drugega smo tudi tunkali malo, pa to bi bilo to verjetno. Ja, naprimer to, da ko smo bili na bazenu, smo stavili, da lahko enega našega trenerja potopimo, pa ga nismo mogli, v bistvu pa smo ga in ni priznal. In ena punca ga je okraspala. Pikado smo igrali, pa videli smo kužka, pa
Videli smo, kako slepi igrajo pikado. Kar pa je najpomembnejše, otroci se ob zabavi tudi nekaj naučijo. Čeprav moram reči, da sem tokrat bila zelo prijetno presenečena, ko smo bili v vojašnici. Otroci so imeli predstavitev, kako se uživlja, in oni so že vse vedeli. Sami so govorili naprej, kaj je treba narediti, kakšni so postopki, tako da so naši mladi zelo osveščeni in zelo veliko vejo. Počitniške aktivnosti bodo v Topfitu trajale vse do konca poletja. Nogometaši Celja imajo pred zadnjim krogom nogometnega državnega prvenstva dve točki prednosti pred Olimpijo. Celjani bodo drugo uvrščene Ljubljančane v sredo gostili v Areni iz Dežele, za zgodovinsko osvojitev prvega naslova državnih prvakov pa jim zadostuje že točka. V predzadnjem krogu so Celjani sinoči gostovali v Velenju, kjer so srečanje odlično odprli in že v peti minuti povedli zadetkom Ivana Božiča. Luka Kerin je še v prvem polčasu dosegel drugi celjski zadetek in postavil končni izid 2-0. Super, super. Več kot smo si želeli. Praktično odigrali smo tekmo tako, kot smo hoteli, brez kartonov. V bistvu rezultatsko smo bili uspešni in super, super. Prigrali smo si možnost odločati o prvaku Slovenije. Fantje so kvalitetno to delali, kar smo si želeli, in gremo dalje. Smo že pozabili in koncentracija na jutrišnji trening po jutrišnjem in zbrati 11 fantov, da bojo predstavljali barve Celja in Celjani. Dajmo skup stopiti in himno smo se že od celjskih grofov naučili, tako da jo bomo še jutri povadili. Zelo sem vesel zaradi zmage. Pomembno je bilo, da smo že v prvem polčasu zabili 2 gola, v nadaljevanju smo tekmeca umirili in tekmo mirno pripeljali do konca. Ivan Božič je po dolgem času spet zadel za Celjane, ki so dosegli že svojo 19. zmago v prvenstvu. Čeprav nisem zadel že nekaj tekem, ni bilo nobenega pritiska zaradi tega. Pomembno je, da moštvo zmaguje, seveda pa sem vesel, če zadanem. Upam, da v sredo dosežem še en zadetek. Čudovit gol je dal Luka tudi. Imamo mi super fante, ne samo ona dva, tudi te, ki v brambi garajo, vratar. 26 čudovitih fantov in moramo energijo skup dati in pokazati pravi obraz tudi na zadnji tekmi. Ne glede na to, kar se bo zgodilo, ne bo spremenil dejstva, da so te fanti res dobri. Med tekmo na celjski klopi niso spremljali izida iz Ljubljane, kjer je tabor premagal Olimpijo, kar pomeni, da imajo Celjani pred odločilno tekmo sezone pred zmaji 2 prednosti. Ne, nismo se želeli s tem obremenjevati. Po tekmi sem slišal, da smo celo zdaj mi v prednosti, ampak kakšna prednost, na zadnji tekmi je vse možno in samo mirne glave in pokazati največ do zdaj. V celjskem taboru so bili izjemno zadovoljni tudi zaradi dejstva, da nihče od njihovih igralcev v Velenju ni prejel rumenega kartona, tako da bo imel Dušan Kosič v sredo na voljo vse razpoložljive moči. V moštvo se vrača tudi kapetan Lotrič, ki je odslužil kazen rdečega kartona. Imajo jutri še 2 treninga, pri nas tudi na treningih poka, tako da samo dalje po tej poti, kar kol se bo zgodil, bo v redu in mirno in tako kot sem rekel malo prej, po sredi bo četrtek in življenje bo šlo dalje in super. Želim, da uživamo v tem, kar smo do zdaj naredili, da spoštujemo vse, kar smo do zdaj naredili, in res sem ob tej priložnosti mogoče povem in strokovni štab in igralci in vodstvo. Zelo lepo je spet to, kar sem že na par zadnjih tekmah rekel, čudovito je biti del nogometnega Celja trenutno. Celje in Olimpija bosta v sredo torej v neposrednem dvoboju odločila o naslovu prvaka. V primeru zmage Olimpije se bodo Ljubljančani veselili svojega 7. naslova. Če bo izid izenačen oziroma če bodo zmagali Celjani, bodo slednji osvojili 1. naslov v zgodovini kluba.
Pada mi se danes v sredo. V sredo nas čaka zahtevna naloga. Nič še ni odločenega, čeprav imamo dve točki prednosti. Moramo premagati Olimpijo. Pričakujem dobro tekmo in našo zmago. Takšne tekme nekdo doživi enkrat, nekdo pa stokrat v karieri. Meni se bo to zgodilo prvič. Komaj čakam, da se tekma začne. Pozitivna trema je prisotna, spoštujemo tekmeca, vendar smo prepričani v naš uspeh. Tu nema dvojbe. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so danes začeli s pripravami na novo sezono. Tako kot pred vsako sezono bodo najprej opravili zdravniške preglede in testiranja v ambulanti medicine dela, prometa in športa v zdravstvenem domu Celje. Že prvi dan priprav so se moštvu priključili tudi novinci Hrvata Filip Ivić in Veron Načinović ter Tadej Mazej iz Velenjskega Gorenja. Celjani se bodo že v sredo odpravili na priprave na preživetje v divjini z Branetom Červekom, znanim slovenskim inštruktorjem preživetja v divjini, ki je zanje pripravil zelo zanimiv program v gozdovih Notranjske ter pri Slapu Kotel. Za najuspešnejši slovenski klub se bo nova sezona v 14-članski slovenski ligi začela v začetku septembra, ko bo v Zlatorogu gostoval ljubljanski Slovan. Pivovarji bodo tudi letos nastopili v najmočnejšem evropskem klubskem tekmovanju Ligi prvakov, ki naj bi se začela 15. septembra. Jutri bo sprva jasno, sredi dneva in popoldne pa bo nekaj spremenljive oblačnosti. Popoldne bodo v notranjosti Slovenije nastale posamezne nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 18, najvišje dnevne od 26 do 31 stopinj Celzija. V sredo bo spremenljivo oblačno, krajevne padavine se bodo od vzhoda razširile na večji del države, vmes bodo tudi nevihte. Zapihal bo veter vzhodnih smeri. V četrtek bo vreme še spremenljivo s popodanskimi plohami in nevihtami. To so bili ponedeljkovi dogodki dneva na televiziji Celje. Hvala za pozornost, prijeten preostanek večera in nasvidenje.